Učenci, pozdravljeni. Prejšnjo uro geografije smo zaključili z Severno Evropo. No, pa si vam za začetek najprej postavim eno ponovitveno vprašanje. In sicer, recimo, zamislite si, da bi bili danes vi izžrebani in vi vprašani in na listku bi se pojavilo vprašanje za dve točki, tako tipično geografsko vprašanje, opiši Norveško. Kaj bi odgovorili? Torej, tega vprašanja ekstra nismo obravnavali, vendar je to tipično geografsko vprašanje povezovanja. Zamislite si, da ste vprašani in lotite se te naloge, pomislite, kaj vse znate povedati. Odprite atlas, vse, kar vam atlas lahko nudi in vse, kar vam spomin nudi, vse teme, ki smo jih obravnavali na takšen in drugačen način in se morda dotikajo Norveške. Imate 5 minut časa. No, tako. Upam, da ste zadano nalogo, zadano ponovitno vprašanje res opravili. S tem ste največ storili za svoje znanje, za razumevanje vsega tega, za preverjanje, ali razumete vse to, o čemer smo se v zadnjih urah pri geografiji, pa morda tudi že na začetku leta pri geografiji pogovarjali. S tem smo res zaključili s Severno Evropo in odhajamo v zadnji del Evrope, ki ga še nismo obravnavali, to je Vzhodna Evropa. Vendar pa ne bomo obravnavali zgolj Vzhodne Evrope. Skupaj z Vzhodno Evropo bomo obravnavali tudi še Severno Azijo. Kaj, zakaj, vam bo pa jasno malo kasneje. Torej, za danes si napišite nov naslov. Vzhodna Evropa in pa Severna Azija. Ko boste to naredili, nadaljujte z ogledom tega posnetka, do takrat pa pritisnite pauzo. Jaz bom sedaj seveda kar nadaljeval. No in prvi podnaslov nam je že znan, poznan, točno vemo, katero je bilo in tudi točno vemo, katero bo prvo ključno vprašanje. Torej, prvi podnaslov bo, da slišim, aha, politični pregled. Točno tako, ja. In prvo ključno delovno vprašanje se bo glasilo, kakšna je politična razdelitev Vzhodne Evrope. Jaz bom šel kar naprej s posnetkom, pa ko vse stvari razložim, vi pritisnite pauzo in potem v miru prepišite. Seveda poznamo tudi prvo domačo nalogo, ki jo pa bomo pa tokrat naredili kar sproti in sicer to bo, da boste izpisali države in pa glavna mesta. Kje bomo že pogledali, kje so države in pa glavna mesta? Države imamo naštete na uvodu v to temo, to je na strani 95 v učbeniku. Glavna mesta pa tudi vemo, kje v atlasu sveta se nahajajo. S tem ven jih boste prepisali. No, v učbeniku boste videli, da 4 države sodijo v Vzhodno Evropo, zato si boste, no, itak delate že sprot, jih kar 4 izpišite in pa seveda ne pozabite na to, da morate za te države tudi pogledati, kateri jezikovni skupini pripadajo njihovi prebivalci in kateremu verskemu prepričanju pripadajo njihovi prebivalci. Tako kot smo to pogledali za vsak del Evrope. No in sledi še zadnji pripis. Da ne pozabiš, da je treba to znati, ker bo to pri ustnem in pri pisnem ocenjevanju znanja. Ko vse to prepišete, nadaljujte z ogledom tega posnetka. Jaz bom sicer sedaj kar nadaljeval z razlago, tako da če še niste vsega prepisali, če si še niste izpisali držav in glavnih mest, če za njih še niste pogledali jezikovno in pa versko sestavo, ki vam namignem je zelo preprosta, potem ne nadaljevati z ogledom tega posnetka. Sicer pa lahko.
No, in odprimo zdaj učbenik na strani 97. Na strani 97 imamo zgoraj en zemljevid. Pa poglejte, kaj vam ta zemljevid prikazuje. No, sedaj pa poglejte, dobro poglejte, s kakšno barvo je na tem zemljevidu v evropskem delu označena Rusija. In ko boste to pogledali, ali morda pri Rusiji, pri tej rdeči barvi, opazite kakšno nenavadnost, kakšno posebnost, namig, tamle severozahodno od Belorusije se nekaj nahaja, ena posebnost. Ja? Kaj ste ugotovili? Gre za en toček rdeče barve. Ta rdeča barva, vidimo, je Rusija. Kaj to pomeni? En del Rusije, en otoček Rusije se očitno Rusije ne drži. Vmes se nahaja katera država že? Tiste tri, ki so z rumeno označene, so tri pribaltske države. Rekl sem, da grejo po abecednem vrstnem redu od severa dol proti jugu. Torej najprej je Estonija, Latvija in potem je še Litva. Torej vidimo, da med Rusijo in tem otočkom Rusije sta kar dve oziroma tri državi. Latvija, Litva in pa Belorusija. Zakaj? No, najprej pa povemo, kako se ta otoček Rusije sploh imenuje. Ta otoček se po glavnem mestu, torej po najpomembnejšem mestu tega otočka, ki se imenuje Kaliningrad, po tem otočku Rusije, po njem pogosto, ker govorimo o območju Kaliningrada oziroma o Kaliningradu. Odprimo atlas sveta, pa še v atlasu sveta poglejmo, kje se ta Kaliningrad nahaja, torej tam, kjer imamo Evropo, stran 28. Poglejte, kje je Kaliningrad in kje je ta otoček, ki je torej v bistvu del Rusije, pa se Rusije sploh ne drži. To je ena posebnost. To posebnost bomo pa lahko razložili v okviru naslednjega ključnega vprašanja. Namreč, ko smo se pogovarjali o evropski preteklosti, o tistem delu zgodovine, ki vpliva na sedanjost, ki je zelo pomembno še v bistvu vpliva na sedanjost, ker še danes čutimo posledice tega v sedanjosti, že takrat smo rekli, da se je Rusija nekoč imenovala Sovjetska zveza. No, in da bi lahko razumeli nastanek Kaliningrada, oziroma da tudi nekaj v geografskem smislu izvemo o Sovjetski zvezi, v zgodovinskem smislu se boste več učili v 9. razredu, pa najprej poglejmo, katere države je do leta 1991, ko je razpadla, ko je propadla Sovjetska zveza, katere države je do tega leta Sovjetska zveza obsegala. Moder kvadratek nas bo peljal v učbeniku na stran 96. Poglejte ta članek v tem oranžnem, svetlo-oranžnem polju, preberite ga, poglejte, kaj vam prikazuje zemljevid, najprej preberite, kaj vam sploh prikazuje zemljevid, ne ugibati, potem poglejte njegovo legendo in bomo ugotovili naslednje, da je Sovjetska zveza nekoč obsegala koliko današnjih držav. Za začetek samo poglej, koliko. V besedilu ti piše. No, ne bomo se vseh teh držav učili na pamet. Ni potrebno.
vendar pa večino teh držav pravzaprav že znamo našteti. Če pogledamo, tamle sodijo, z modro so označene na zemljevidu, sodijo pod Severno Evropo tri pribaltske države: Estonija, Latvija in Litva. Potem pod Vzhodno Evropo sodijo štiri države, ki smo ugotovili, da sodijo v Vzhodno Evropo, torej Rusija, Belorusija, Ukrajina in pa Moldavija. No, in vidite, da je velik del Sovjetske zveze, nekdanje Sovjetske zveze, pobarvan z vijolično barvo, in v legendi vam piše, da je to Severna Azija. Torej, velik del Sovjetske zveze je bila Rusija. Rusija je, torej, ko je Sovjetska zveza obstajala, je bila Sovjetska zveza največja država na svetu. In tudi ko je Sovjetska zveza propadla, vidite, da je Rusija ostala še vedno največja država na svetu, kajti tudi znotraj Sovjetske zveze je ozemlje današnje Rusije zavzemalo največji del Sovjetske zveze. In ker je Rusija država, ki danes leži tako v Evropi kot v Aziji, in če smo natančni, v katerem delu Azije, v severnem delu Azije, zato mi pri tej temi, ki smo jo danes načeli, obravnavamo tako Vzhodno Evropo kot pa Severno Azijo. Zakaj? Ob začetku leta smo Evropo razdelili na geografske enote. Če gremo v smeri urnega kazalca, na severno, vzhodno, južno, zahodno in pa srednjo. Na podoben način bomo, ko se bomo lotili Azije, bomo razdelili tudi Azijo. In v severni Aziji, vam že zdaj povem, se nahaja ena sama država. In ta država je Rusija. In seveda, ne bomo rekli, da so pogoji za življenje v severnem delu Azije, torej v azijskem delu Rusije, enaki kot pa v evropskem delu Rusije. Bomo pogledali, kakšne so razlike. Vendar je, ker je samo Rusija v severni Aziji, je zato smiselno, da obravnavamo ti dve območji, torej Vzhodno Evropo in pa Severno Azijo, naenkrat, torej skupaj. No, potem pa še vidimo, da je z vijolično barvo je pa označeno eno območje, kjer vam piše območje jugozahodne Azije, in če pogledate, katere države so tam napisane, in poudarjam, teh držav se vam ni treba naučiti. Ja, samo poglejmo, katere so. Hecno je, da se vsa imena teh držav se zaključijo na stan. In jaz včasih malo za šalo rečem, da je to območje raznih stanov v Aziji. Dejansko pa gre za območje jugozahodne Azije. No, ampak več o tem pri Aziji. Torej, kaj si bomo zapomnili? Katere države je do leta 1991 obsegala Sovjetska zveza? Vemo, koliko držav je bilo, vemo, da so bile to tri pribaltske države, in vemo, da je obsegala štiri vzhodnoevropske države in pa še eno območje raznih stanov v jugozahodni Aziji. No, in sedaj, ko smo to razložili, pa moramo razložiti še, zakaj je prišlo do nastanka tistega otočka pri Kaliningradu, tistega otočka Rusije pri Kaliningradu. Glejte, ko je bila vse to ena sama država pred letom 91. Ob koncu druge svetovne vojne je namreč Sovjetska zveza vse to območje pribaltskih držav in pa Belorusijo, Ukrajino in Moldavijo in
ozemlje nekdanje Nemčije, zasedla je ozemlje nekdanje Nemčije kazensko, zaradi tega, ker je Nemčija povzročila drugo svetovno vojno in med drugim je zasedla tudi to območje pri Kaliningradu in vse tam živeče Nemce je izgnala. Tja pa je naselila Ruse. In dokler je bila to ena država do leta 1991, sploh ni bil problem, kakšne narodnosti so tisti ljudje, ki so živeli tam v Kaliningradu, na območju Kaliningrada. Saj je to vendarle bila ena sama država. Ampak ko je Sovjetska zveza leta 1991 razpadla, ko so se vse ostale države okoli nje osamosvojile, takrat pa so se tam živeči Rusi znašli pod težkim vprašanjem, pod podobnim vprašanjem kot tisti Rusi, ki so ostali v pribaltskih državah ali pa v preostalih treh vzhodnoevropskih državah. Kaj zdaj narediti? Ali se odseliti v Rusijo ali ostati tam, kjer so? In so ostali tam, kjer so. Kajti tam so bili številni rojeni, tam so si vsi ustvarili svoj novi dom, svoje novo življenje, svoje nove spomine. Torej je ostalo samo še vprašanje, ali naj se tudi območje Kaliningrada osamosvoji in naj postane neka samostojna država, kajti očitno je, da stika s preostalim ruskim ozemljem več ne bodo imeli, ali pa naj vendarle ostanejo del Rusije. No in rekli so, mi smo Rusi, želimo ostati del Rusije. In so ostali del Rusije, tako pa je prišlo do te hecne, nenavadne situacije, ko en del države v bistvu se nahaja daleč stran od preostalega dela države. Ok, boste rekli, saj kakšne otoške države se tudi vse skupaj ne držijo. To je seveda res, vendar v tem primeru je nenavadno to, da je na kopnem en del države ločen od drugega. Še zdaleč pa ni to edini takšen primer na svetu, kar še nekaj takšnih primerov je, je pa to zagotovo največje ozemlje, najbolj obsežno ozemlje ene države, ki se nahaja ločeno od preostalega dela države. Tako, s tem, ko smo nekaj novega spoznali o obsegu Sovjetske zveze, smo nekaj novega izvedeli tudi o preteklosti tega dela Evrope in tudi razložili, kako je prišlo do tega, da je Kaliningrad danes otoček, ruski otoček, ločen od preostalega dela Rusije. Naslednjo temo, ki jo bomo danes načeli, pa je, kje je Rusija najgosteje poseljena in zakaj je temu tako. To bo zadnja današnja tema, naj vas ne skrbi. Moder kvadratek nas pelje na zemljevid na strani 98. Poglejte zemljevid na strani 98. Kaj vam prikazuje? Preberi, najprej preberi, ne ugibati. Ko boš to prebral, poglej, kaj ti prikazuje legenda. Kaj so svetli odtenki te oranžno-rjave barve in kaj so temni odtenki te oranžno-rjave barve? No, če razumeš legendo, če si to pogledal, potem zdaj ti je zelo očitno jasno, kje je Rusija najgosteje poseljena. In obstaja samo še vprašanje, potrebujemo razlago, zakaj. Torej, pa uporabimo tisto, kar že vemo iz geografije, tisto, kar že znamo predvidevati. Običajno je podnebje tisti ne brez veze najpomembnejši del
geografije, ki nam zelo veliko stvari pove o razlogih za neke druge pojave v pokrajini. No, če gledate ta zemljevid ali pa tudi, če si odprete zemljevid, ki vam prikazuje celotno Azijo, tega bomo vedno bolj gledali v nadaljnjih urah geografije, odprite si ga na strani 90-91. Najprej odčitajte geografsko lego za nekaj predelov Rusije. In ugotovili boste, da se kateri predeli Rusije nahajajo bliže ekvatorju, kar pomeni, da imajo toplejše podnebje. Ja, evropski deli Rusije, tako je. In tudi, če pogledate azijski del Rusije, boste videli, da so nekoliko temnejši odtenki te barve v legendi, a so bolj na severu azijskega dela Rusije, a so bolj ob južni meji azijskega dela Rusije. Vidimo, da so bolj ob južni meji azijskega dela Rusije. Zakaj? En del, a pa recimo glavni del, je v podnebju bližje, ko smo ekvatorju, bolj ko smo južno, topleje je. No, in naslednjo uro se bomo pogovarjali o podnebju Rusije bolj natančno, bolj podrobno, že zdaj pa vam povem. V severnih predelih Rusije, sploh azijskega dela Rusije, je zelo hladno podnebje. Tam je zelo težko živeti, tam so zelo težki pogoji za življenje in to seveda vpliva na gostoto poselitve. Zelo malo ljudi tam živi. In to je razlog, zakaj je v azijskem delu Rusija najgosteje poseljena ob južnem robu, ker je tam nekoliko topleje. Enako tudi velja za evropski del Rusije. V evropskem delu je Rusija najgosteje poseljena prav zaradi tega, ker so, ali pa recimo začetek, izvorni razlog je zaradi tega, ker je tam mnogo ugodnejše podnebje kot pa v azijskem delu. Seveda pa obstajajo tudi še nekateri drugi razlogi, no in tu bomo izpostavili vsaj še gospodarske razloge. Zgodovina Rusije se je začela v evropskem delu Rusije. Iz evropskega dela se je Rusija potem razširila na azijski del. Ampak to tudi pomeni, da se je gospodarsko najbolj Rusija razvijala v evropskem delu, tam je tudi glavno mesto Moskva. Mi vemo, da o tem smo se že pogovarjali, da v bližini glavnega mesta je vsaka država najbolj razvita. Tam je tudi še nekaj v evropskem predelu Rusije, tudi še nekaj drugih najpomembnejših ruskih mest. Torej vidimo, gospodarski razlogi so za to, da je evropski del Rusije mnogo, mnogo gosteje poseljen kot pa azijski del. No, ob južnem robu azijskega dela Rusije smo pa rekli ne samo boljše, ugodnejše podnebje, pač pa tudi tam je nekaj gospodarskih razlogov. No, in izmed vseh bomo izpostavili saj enega. To je pa Transsibirska železnica. Glejte, Transsibirska železnica, o njej imate tudi en kratek članek na strani 98. Spodaj preberite vsaj prvi odstavek, ki vam govori o tej železnici, drugi odstavek vam potem govori o cesti. Glejte, vzdolž železnice, po železnici gre po kopnem najceneje
transport. In kjerkoli je železnica, tam, ko so postavili prve železniške tire, tam se je začel tudi gospodarski razvoj. Ob železniških tirih so nastale razno razne tovarne. Zakaj? Po železnici je lahko poceni prišla surovina v tovarne, tovarne so jo predelovali in potem izdelke spet naložile na vlake in poceni odpeljale naprej v svet. Tako je bilo od iznajdbe železnice naprej. Danes morda to vlogo bolj prevzemajo že avtoceste, vendar v Rusiji, v azijskem delu Rusije, Transsibirska železnica še vedno ohranja to vlogo nekega gospodarskega razvoja, neke osi za gospodarski razvoj. No in seveda, kjer je več tovaren, tam je več možnosti za zaposlitev, več možnosti za katerekoli druge dejavnosti, no in to je še en dodatni razlog, zakaj ob jugu države, kjer so zgradili Transsibirsko železnico, zgradili so jo pa zaradi tega, ker je že prej tam več ljudi živelo, zaradi tega, ker je tam bilo ugodnejše podnebje. Torej spet vidimo, vse se začne pri podnebju. No, je pa to samo še en dodaten razlog, zakaj še več ljudi živi ob južnem robu azijskega dela Rusije, ne pa kje bolj severno. No in še ena ali dve zanimivosti o Transsibirski železnici. Če ste prebrali članek, ste prebrali, da je to z 9216 kilometri najdaljša železniška proga na svetu. In povezuje rusko glavno mesto Moskvo z najbolj vzhodnimi predeli Rusije, z nekim pristaniščem Vladivostok v ob Tihem oceanu. In da za občutek, za predstavo, tega si seveda ni treba zapomniti, koliko časa traja pot od Moskve do Vladivostoka. Torej, koliko časa traja, da prepelje, da ni gre nek tovor, da prevozi teh 9216 kilometrov. Nekje v povprečju vzame 25 dni, da vlak s tovorom, če gre od Moskve proti Vladivostoku, opravi vso to pot. Torej, nek tovor pride z enega skrajnega dela Transsibirske železnice v drugi skrajni del. So tudi številni ljudje, popotniki, ki se odpravijo na popotovanje po Transsibirski železnici. Te vozovnice, ki jih lahko kupijo, so namenjene prav tovrstnim popotnikom. Seveda, moraš biti svoj vrstni popotnik, da te kaj takega zanima. Kaj ti? Na tej dolgi poti imajo sicer ljudje možnost, da kadarkoli stopijo na katerikoli postaji dol iz vlaka in se tam razgledajo po kakšnem mestu, vlak pelje naprej, oni se potem lahko usedejo na naslednji ali pač na tisti vlak, ko jim spet zapaše, da bi pot z njim nadaljevali. Torej, moraš biti svojevrsten tip popotnika, da te nekaj takega pritegne. Takšno potovanje pa tudi ni poceni. Govorimo o več tisoč evrih za tako dolgo pot za vozovnico in seveda za vse ostale stroške, ki na poti nastanejo. Je pa nek spomin, da ste prepotovali celotno Rusijo po Transsibirski železnici. Morda še to, odkot izraz Transsibirska železnica. Naslednjo uro bomo spoznali zemljepisna imena Rusije in bomo videli, da je azijski del Rusije, da je velik del azijskega dela Rusije ena pokrajina Sibirija. Ta železnica torej teče čez celotno Sibirijo. In poglejte, torej Sibirska železnica. Kaj pa trans? Trans je pa taka tujka predpona, ki jo dodajamo nekim besedam, kadar želimo reči, da gre čez vse.
Torej, lahko bi bil čist lep slovenski izraz tudi čezsibirska železnica, vendar, ker je to mednarodno uveljavljen izraz, jo tudi mi uporabljamo kot transsibirska železnica. Sam še eno stvar bomo za zaključek naredili, in sicer en hecen članek. Zakaj hecen? Pa, ko ga boste prebrali. Stran 97, dol spodaj, imate v okvirčku nekaj o ruskih spominkih in balalajki. Preberite in bodite pozorni, kako boste izgovorili ime tele figurice, tega le ruskega spominka. Kajti ne izgovori se tako, kot je zapisano, da ne boste mami in očetu danes rekli, kakšne besede to pišejo noter v učbeniku za geografijo. Težava je, ker se ruske besede pišejo, zapisujejo tudi v drugačni pisavi. Gotovo ste že slišali za cirilico in se potem ti znaki v cirilici tudi nekoliko drugače izgovarjajo kot pri nas in je zaradi tega, če naredimo nek neposreden prepis ruske besede, potem pride do tako hecnega izraza. Torej, kako se to izgovori? Ne, to niso materjoške, ampak so matroške, matroške. Tako približno nekako izgovarjajo Rusi, da ne boste staršem kakšnih grdih besed ob kosilu ali večerji zvečer govorili. Tako, toliko za danes, se vidimo naslednjič. Srečno!